Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja. Povemo vam vse, saj imamo obraz. Kdo vam laže, komu noc se zrak so spet. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci. Ja, danes je petek in danes v oddajo Kdo vam laže prihaja minister Zdravko Počivalšek v nadaljevanju po oglasih. Do takrat pa nekaj aktualnih in zanimivih tem, ki jih je vredno obdelati. Najprej, včeraj me je gostila v Dolenjskih Toplicah poslanka Anja Bah Žibert. Moram se zahvaliti vsem čudovitim ljudem, ki so prišli, čudovito vzdušje, super ljudje. Hvala še enkrat. Res je bilo super. Hkrati se moram pa opravičiti, ker sem v torkovi oddaji rekel v enem delu, da je ta dogodek ob 4, ob 16, ne, namesto ob 6. In gospa, se je opravičujem, če se mi bo oglasila na mail in pošljem šalco, je prišla ob 4 in 2 ure čakala na začetek, ampak se opravičujem, če sem jo zavedel, v glavnem upam, da je bila zadovoljna, da je bilo vredno čakati, tako da eno šalco ima v dobrem, ki je nisem uspel ji podariti, ki je bila tam. No, toliko o tem, lahko napovem še nekaj, ne, da se oddaja Kdo vam laže, da to ni bil zadnji obisk, ampak prav oddaja Kdo vam laže gre na teren in bomo imeli po celi Sloveniji gostovanja, kjer bom pač delil to oddajo v živo pred publiko, lahko se bomo potem tudi pogovorili, pa mi bo takaj povedali. Tako da se že veselim, ker očitno, več kot očitno, to oddajo gledajo dobri ljudje. Zdaj gremo pa naprej. Včeraj je bila Tarča tema ankete javnega mnenja. No, poglejmo. Dober večer. V nocojšnji Tarči strokovnjaki in politiki o dejstvih in ozadjih merjanja javnega mnenja. Nekateri novi obrazi so v vrhu lestvic priljubljenosti že pred uradnim stopom politiko, drugi se nanje sploh ne uvrstijo. Nekaterim strankam le določene raziskave kažejo visoko podporo, druge jih komaj zaznavajo. In s katerimi javnomnenjskimi agencijami za svoje potrebe sodelujejo politične stranke, kdo so lastniki agencij, s kom so povezani? Ja, tema ankete. Zanimiva tema, ampak jaz se nekaj vprašam. Ankete javnega mnenja se delajo že 30 let. Pred vsakimi volitvami medijana predvsem in to napovedujejo rezultate volitev in tudi seveda tudi manipulirajo, kar bom razložil v nadaljevanju. Ampak zakaj za vraga je pa to danes problem? Nikoli do zdaj to ni bil problem. Danes pa je problem. A vam povem zakaj? Zadeva je precej preprosta. Včasih je bila medijana, Nina Media, pa še kak valiko na ketazga, ampak te dve sta bile ta glavne, vsi mediji so jih povzemali in to je bilo to. Resnica je bila samo ena. Potem se je pa pojavila Nova 24 TV in je začela delati ankete s Parsifalom, ki pa, jaz zagotavljam, kaj delam z njimi, niso manipulirane absolutno nič. In smo pokazali drugačne rezultate in tudi na zadnjih volitvah najbolj pravilno zadel, pa ne samo, tudi na evropskih in tako naprej. Potem se pa zgodi še nekaj. Potem pa začne te ankete povzemati Siol in svoje naročati Planet TV. In glej ga zlomka, ni več monopola nad anketami. In zdaj se nekdo spomnil, ja, čakajte malo. Zdaj, ko nimamo več monopola, moramo pa povedati, da so ankete sporne in da jim ni za zaupati. Ja, glejte, ampak zdaj, in potem se poskuša v oddaji prikazati, češ, da je Parsifal sporen, medijana je pa zakon, oni pa edini, ki znajo, ne. No, in začne se z manipulacijo, seveda, ne, se to poglejmo.
5.12. je medijana SDS-u izmerila 10,7% priljubljenosti, novim strankam brez Roberta Goloba pa skupaj 16%. 6 dni kasneje je Nina Media naredila anketo enakega tipa in SDS-u izmerila 15%. Novim strankam skupaj pa le 5%. Merila je tudi Roberta Goloba. Še 2 dni kasneje je medijana za delovo anketo izmerila SDS-u 18, skoraj 20%. 19.12. pa je v javnost prišla še Parsifalova. SDS-u so med opredeljenimi volivci namerili že kar 30%. Glejte to manipulacijo. Ne? Problem je, Parsifal ima kar 30% je nameru med opredeljenimi. Vsi ostali podatki so pa med vsemi. In tukaj je razlika tudi 50%. In zakaj daš in primerjaš nekaj, kar ni primerljivo? Sicer to omeniš, ampak zakaj? Ali daš vse odgovore, odstotke, ali daš pa vse med opredeljenimi? In pol se da primerjati. A zakaj poskus diskreditacije Parsifala, ne, ki dokazano dela dobro? Zakaj? Se vemo, ne, Parsifal dela za naročnika Novo24 TV. O, glej ga zlomka. Ne? In je treba to diskreditirati. Po drugi strani, ne, imamo pa medijano, ki v roku enega tedna v enem merjenju nameri SDS-u 10%, samo 10%, pa tega ne verjame, jo še najbolj zagriženi in v mokrih sanjah levičari. In potem čez en teden 18, kar je realno in primerljivo z 30% Parsifala opredeljenih, tako da bo jasno. Ne? In ta manipulacija je nekako tako, se pravi, sporočilo je, ne, do zdaj smo imeli pravilna merjenja, čudovite ankete in tako naprej, pa se je pa pojavil Parsifal, ki pa manipulira. Pa daleč od tega, da bi bilo res, ne, problem je medijana 10, čez en teden 18. To pa ni mogoče in to vejo vsi, da to ni na ravni napake pri merjenju. Ampak gremo naprej, ne? Ker se to nadaljuje. Gospa Božič, Marolt, kaj ne si ljudje mislijo, ko bomo rekli, v zelo kratkem času zagledajo toliko različnih anket s tako različnimi številkami, katere so zdaj prave številke? Ja, še enkrat ista tabela, isti podatki in Božič Maroltovo vpraša, kaj naj si ljudje mislijo ob tem. Ne vprašajo, ker ona je edina, ki zna meriti, pa so oni najbolj pošteni, pa tako naprej, pa ki strokovni ne jih primerja z drugimi, to je na divanju. Ne vprašajo pa ključnega vprašanja. Kako je mogoče, da en teden zmerite SDS-u 10, naslednji teden pa 18. Ali ste delali šalabajzersko, ali to kar nekaj pišete, v glavnem to strokovno ni, ker se strokovno ne da utemeljiti. Sem jaz vprašal strokovnjake, ki se s tem ukvarjajo. Za takšno razliko znotraj iste agencije, ker vsaka agencija ima nekako drugačno metodologijo, načini so lahko odstopanja. Ampak ista agencija na isti način v enem tednu skoraj 100% razlika, je logično vprašanje, da to vprašaš šefico medijane, ki mimo grede tudi so lastnica AGB Nilsna, ki gleda, meri gledanost in tako naprej. Ne? Zanimivo, ne? No, gremo naprej. Če smo videli, kdo koga financira, je lahko, da tudi tukaj, bom rekla, del odgovora. Bi pa želela, če je le možno, da bi bili bolj konkretni, ker ne dopustim, da medijano mešate in zamenjujete s katerokoli drugo raziskovalno agencijo. Mi smo inštitut Medijana, na trgu smo 30 let in 15-krat smo edini v Sloveniji pravilno napovedali vzporedne volitve in tudi vse naše javnomnenjske raziskave so zaupanja vredne.
Ne dovolim, da me mešate z drugimi. Ja, seveda ne. Razložite, odkje iz 10 na 18 skok v enem tednu. 15-krat smo napovedali usporedne volitve. Usporedne, ja. Predvolilne ankete, ne? Spomnimo se, ding, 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 leta 2018. Ne? Dva meseca pred volitvami ali pa podoben čas. Marjan Šarec pred SDS-om 28%, 26%, ne vem kaj. Ne? To pa je. Spomnimo se evropskih volitev. LMŠ bo dobil 3 poslance ali 4, kar vse. Rezultat iz 26 je padel na pol. Pa dobil 2 poslanca komi. Ne? Na evropskih volitvah. Ampak še zmer pa ni odgovora na vprašanje, gospa Božič Marolt, kako je mogoče, da vaša agencija, ki se jo ne smeje primerjati z nobeno drugo, oni na mediji ne bom govoril, ker itak vemo, kako je s tem, v enem tednu iz 10 na 18 za isto stranko, ista metodologija, ista najboljša agencija na svetu. A to pa ne bi vprašali, a kje pa? No? Gremo naprej. A ja, še, ne še, ne še, ne še. In navrže, videli smo, kdo financira. In to lahko veliko pove. A zakaj? Zato, ker Parsifal, pri Parsifalu naroča Nova 24 TV, vidimo, kdo financira. Ali ste mislili, vse vidimo, kdo financira medijano, ne? Nacionalna televizija, pa razno razne državna podjetja, pa tako naprej, ne? To bo, to ste verjetno mislili. Videli smo, kdo financira medijano, zato so taki skoki. Lejte, če dovolj plačate, tudi naredimo tako. No, zdaj pa lahko gremo naprej. Razumete, da pred vami sedim človek, ki se s tem ne ukvarjam? Kdor si zasluži 10 000 ali več lahko, kadarkoli, se s temi vprašanji, ki mi vi postavljate, ne ukvarja. Jaz sem imel na mizi, preden sem se odločil, da grem v politiko, 3 možnosti. Prva je, da sem v podjetju in sem tiho in plača se mi zniža iz 600 na 6. Trenutno imam 6 000. Pa kaj mi je treba tukaj govoriti, pa se iti v politiko? Ni mi treba. Pa nisem predsednik uprave. No, sem že preskočil na Goloba. Zakaj? Ker se mi ta del pogovora za N1, pa še v naslednji, zdi zelo pomembno izpostaviti. Tukaj pred vami sedim človek, ne, ki lahko zasluži 10 000 evrov, kadar hoče. Meni se s tem ni treba ukvarjati. Trenutno zaslužim 6 000 evrov, prej sem pa 6600. Laž. Laž. Glejte, če kjeremo še na tem svetu, ni jasno. Delavceva plača je bruto. In ni Golob ma bruto znesek oziroma je imel 45 000 približno na mesec. 540 000 na leto, po poslovnem poročilu. In zdaj farbat ljudi, da se temu nekak drugače reče, ni plača, ampak je žepnina, ne? In dohodnina. Zavezanec za plačilo dohodnine je tist, ki prejema plačo. Zavezanec za plačilo prispevkov, zavarovanje zdravstveno pa pokojninsko, je tisti, ki prejema plačo. In dejstvo je, da 45 000 evrov, pa da vam dobi samo 6600, ne? Ali laže, ali je pa ta država toliko požrešna, res imamo največje davke na svetu. Imamo visoke, tako visoke pa ne. Ampak, meni ni treba, ne? Arogantno, človek, ki sedim tukaj, ampak pustimo stati, ko bi rekel on. Tale, ki pa sledi, je pa tako. Oh. Druga možnost je, da sprejmem milijonsko plačo in gremo v tujino. Evo, izziv. Gospod Golob, povejte mi, katero
tuje podjetje, ki ni povezano z Genijem, vam je ponudilo milijonsko plačo. Povejte in se vam javno opravičil. Ne verjamem. Ne verjamem. Ne. Milijonsko plačo ste imel lahko samo v Geniju, ki je državna firma, ki ste jo tako zakompliciral, da zdaj govorite, da niste zavezan za po zakonu Lahovnikovem in tako naprej, ne? Ker ni država 100% lastnik Genija. Pa seveda je, pa vi ste to razdelil, ne vem koliko firm, pa, ampak vse firme so v državni lasti in Geni, Gen L, vsa podjetja so v 100% državni lasti in ste 100% zavezani Lahovnikemu zakonu. In vrniti morate 27 000 evrov in pika. Jaz iskreno upam, da se bodo nadzorniki nehali sprenevedati in to od vas tudi zahtevali. Nič, to je to za prvi del oddaje. Zdaj le gremo na kratke oglase. Ostanite z nami, ker po oglasih v moj studio prihaja minister Zdravko Počivalšek, predsednik stranke Konkretno, prej SMC-ja in spregovorila bova seveda tudi o povezovanju v Povežimo Slovenijo. Se vidimo po oglasih. Ja, drage gledalke, dragi gledalci, kot sem napovedal, moj nocojšnji gost, Zdravko Počivalšek, minister za gospodarstvo, kratko rečeno, sicer je malo bolj kompliciran naziv. Minister, pozdravljen. Dobro večer, pozdravljeni. Ja, dobrodošli v oddaji. Zdaj najprej malo za ogrevanje, ne? Vas bom eno lepo temo vprašal, Olimje, ne? Vaš, bom rekel, kar uspeh, tudi v tistem okolju, jaz sem tam nekje veliko, se je spremenilo. Jaz se kot otrok spomnim, sem se hodil še v neke lesene bazene kopat. Danes je to res fascinantna družba in objekti in vse, ne? Pa ponosen sem na to, kar se je v zadnjih 30-40 letih zgodilo v našem kraju. Večkrat povem, da ko sem bil študent v Ljubljani, 76-80, če smo vprašali, odkot sem doma in če sem povedal z Olimja ali z Podčetrtka, ni nihče vedel, kje je to. Bolj, da sem to na nek način razložil, odkot prihajam, sem rekel, da je to na polovici poti med Kumrovcem in pa Rogaško Slatino, to so še vedeli. Danes pa lahko rečem kjerkoli v Sloveniji, ali pa tudi v tujini, da sem iz Olimja, ne rabim niti reči, da sem iz Podčetrtka, zato ker se ta zgodba razvoja na področju turizma pripeljala do tega, da je to na nek način ena od pomembnejših slovenskih turističnih destinacij, še toliko bolj, ker je potrebno vedeti, ne, da ima občina kot taka, ki je oska in dolga, 3500 prebivalcev, ampak sam kraj Podčetrtek pa komaj 500 in da je vsak dan v termah več kot 1000 ljudi, ne, so rekordi, ko so tam gostje prisotni v večjem številu, mislim, da jih je bilo že tudi več kot 2000 na dan tistih, ki prespijo. Če lahko rečem to, ko sem 99. leta prišel, smo imeli v poprečju leta 300 gostov dnevno, ko sem pa odšel leta 14, pa mislim, da jih je bilo že 1000 na dan v poprečju celega leta. Ja, to je res zgodba o uspehu. Zdaj, mislim, 8 let ste že minister. Ne? Ja, 8 leto sem začel, ne. 4. decembra lani. Imate kaj nostalgije za termami, ali je tale ministrstvo? Ne, nostalgijo imam za gospodarstvom. To moram odkrito povedati. Jaz sem pred ministrovanjem delal v 4 podjetjih. Imel sem to srečo ali pa nesrečo, da sem vedno dobil možnost prestrukturirati podjetje. Nikdar se mi ni zgodilo, da bi prišel na gotovo, da bi lahko užival. Sem pa ponosen, da so vsa 4 podjetja danes uspešna, da imajo svoje mesto na trgu. Zdaj, okolj nostalgije je pa tak, ne, moram povedati, da gre za veliko razlike med javnim pa tem realnim, zasebnim sektorjem, kakorkoli mu rečete. Pri prehodu, ne, v javni sektor moraš upoštevati 2 zadeve in tista mene mučili prvi 2 leti ministrovanja. Moraš upoštevati, da je tukaj vse drugače, kar se časa tiče, vse dolgo traja.
in pa proceduro. Ne? V realnem sektorju se dogovoriš, realiziraš. Tukaj je pa potrebno spoštovati pravila igre, ki so napisana in to moram povedati, da me je mučilo. Ampak kljub vsemu se v tem sistemu da nekaj narediti z gospodarsko logiko. Dokler ne prenesemo gospodarske logike v cel politični sistem, bomo imeli težave z učinkovitostjo naše države. Ampak konec koncev, če pozabimo floskule o fašizmu in diktatorstvu in tako naprej, številke govorijo, da je ta vlada uspešna predvsem na gospodarskem področju, ali pa je gospodarstvo nek lakmusov papir, da država dobro deluje. Ne? Po vseh kazalcih OECD in tako naprej smo v vrhu, ne? Po odzivnosti na krizo celo na drugem mestu. Ne? Moram reči, da sem zgrožen nad izjavami o fašizmu leta 2022. Tukaj želim povedati, ne, da sem se odločil, da smo šli kot takrat stranka SMC v vlado, ki gleda naprej zaradi tega, ker sem vse skozi zagovarjal tezo, da smo v času, ko moramo Slovenci stopiti skupaj, da v tem obdobju, ko se stvari temeljito spreminjajo v svetu, vse svoje potencijale usmerimo za to, da ustvarimo pogoje, da bo država bolj uspešna. In to povezovati zdaj z ideologijo, z takimi težkimi izrazi, moram reči, da me na nek način kar strah rata in da verjamem, da Slovenci v nadpoprečnem številu verjamejo in ne nasedajo takim ideološkim razdvajanjem, ki so nas pripeljala že večkrat v zgodovini do tega, da smo imeli sami sabo težave. Danes je pa nujno potrebno, da gledamo naprej. Ponosen sem na to, da je vlada od prvega dneva razglasitve pandemije, to je bilo 13. marca leta 2020, ukrepala hitro in ustrezno. Skozi 10 protikoronskih paketov smo ustvarili možnost, da se transferira družbo 6 milijard in nekaj sredstev, od tega smo realizirali 4,5 in v gospodarstvo dali 2,3 milijarde. Od teh 2,3 eno milijardo v turizem. In to je pripeljalo do tega, da imamo danes, dve leti po začetku pandemije, situacijo, v kateri imamo najnižjo stopnjo brezposelnosti v zgodovini samostojne Slovenije. Imeli smo lansko leto gospodarsko rast na 7%, za letošnje leto je napoved med 4 in 5, jaz verjamem, da bo bliže 5 kot pa 4. Na koncu koncev smo vsi lahko ponosni, čeprav nekatere doma to boli, da smo proglašeni za zmagovalce epidemije. Na osnovi podatkov OECD-a nas je The Economist proglasil za drugo najbolj uspešnejšo državo na tem področju, za Dansko. In to so rezultati, ki smo jih naredili skupaj. Zakonska osnova na strani vlade in pa gospodarstvo, ki je odgovorno ravnalo in tega nam nihče ne more vzeti. Če bi uspeli doseči vsaj minimalni dogovor v odnosu in boju do pandemije, če se ta ne bi zlorabljala za politične namene in boj proti vladi, bi bili tudi na tem področju uspešnejši. Pa tudi tukaj mislim, če pogledate v okolici, da se kar spodobno spopadamo z zdravstveno krizo, ki je bila na začetku zdravstvena, se je prelevila v ekonomsko, na koncu koncu zdaj je pa v glavnem, kar se mene tiče, psihološka. Ja, zdaj takoj po vstopu Janševo vlado ste očitno bil izdajalec, ne? Globoka država je tako oziroma vzporedni mehanizem ukrepal, ne? Preiskave o teh ventilatorjih in tako naprej, preiskave na domu, Pop TV, to smo mi poročali, je vedel prej kot marsikdo drug. Ne? Zdaj ne bova te zgodbe pogrevala, ampak kaj se dogaja? Tako se je mudil, preiskava na vrat, na nos, vidimo, da takrat smo gledali posnetke, kako so vas kriminalisti vozili v avtomobilih. Se pravi, ko se je tako mudil, je verjeten postopek že končan. Se kaj dogaja? Kaj je? Ne vem, jaz pričakujem, da bo svoje delo opravili hitro.
Jaz sem večkrat povedal, da jih pozivam, da če imajo kaj, da pridejo s tem. Ne? Zdaj, kar so naredili, so naredili. Jaz vem, da nimajo nič, ampak ta postopek bo pač zaključen v okviru našega pravosodja enkrat. Vsekakor bilo pa bi dobro, če bi bili tako efikasni, kot so bili v želji, da takrat v prvi fazi te vlade vplivajo na to, da ta vlada ne bo uspešna. Jaz moram še to povedati, ne, da sem, ker veliko krat slišim to tezo o izdaji volivcev. Ne. Kdor je spremljal mojo volivno kampanjo v mojem okraju Šmarje, lahko vidi, da sem vse tisto, kar sem tam povedal, tudi realiziral. Nikoli nisem dajal takih zaobljub, ki se mi zdaj daja ali pa polaga v usta. Jaz lahko rečem, da sem ponosen na to, da sem kot eden od kandidatov stranke SMC takrat, še kot ne član stranke SMC na volitvah dobil enkrat več, kot je poprečje stranke bilo na volitvah 18% in 40% več kot drugi za mano, zato ker so ljudje znali v mojem volilnem okraju pač oceniti, kaj sem jaz kot oseba na tistem področju naredil. Obljubil sem jim pa samo to, da bomo delali na tem, da bo šla zgodba na vseh področjih Slovenije naprej in to smo tudi naredili. Zdaj, to vas moram vprašati, ste že odgovarjali, ampak vse en za naše gledalce. Bili ste v Cerarjevi vladi, bili ste v Šarcevi vladi, zdaj ste v Janševi vladi. So razlike in kakšne so? So razlike, to sem tudi večkrat povedal. Jaz sem pač človek akcije. Pričakujem, da če se nekaj dogovorimo, tudi naredimo. V prvi vladi 2014-2018 dr. Mira Cerarja smo veliko govorili, smo tudi veliko naredili. To je treba povedati. Na konc koncev smo državo takrat prevzeli 140 tisoč brezposelnimi. Šele leta 2017 smo prišli na nivo 2008. Imeli smo vse skozi visoko gospodarsko rast. Lahko bi pa naredili še več. V vladi Marjana Šarca nismo nič govorili, ali pa če se je že govorilo, so to govorili drugi, pa tudi nič naredili. Zdaj pa moram reči, da malo govorimo o tistem, kar smo se pa dogovorili, pa potem tudi izvedemo. Se pravi, ocenjujem, da je ta vlada, kar se mojega pogleda tiče, najbolj učinkovita od vseh treh, v katerih sem bil in je najbližja temu, da po malem korak po korak uvajamo gospodarsko logiko učinkovitega ravnanja tudi na ta politični del, konkretno v vlado. To na konc koncev kažejo tudi številke. In lahko govorimo o ideologiji, kolikorkoli hočete, tega, da smo uspeli kot država biti tako uspešni, nam nihče ne more vzeti in nam ne bo vzel. Ne, davki gotovo niso ideologija, ali pač, morda za levico. Zdaj, fenomen, ki ga jaz večkrat izpostavim, mi smo delali tudi raziskavo, ne, je ta zakon o dohodnini. Se pravi, gre za generalno preprosto vprašanje, ali ljudje želijo imeti več v svoji denarnici, ali želijo več dati v državno blagajno. Ne? Se pravi, med tem, kaj je bolje za razvoj države in tako naprej, konec konca za gospodarstvo. Mi smo vprašali ljudi, mislim, da skoraj 30% ljudi rekli, da raj dajo državi. Ne? To je nerazumno. Recimo v eni večini evropskih držav bi bilo teh zelo malo. Ne? Lejte, zdaj bom začel drugje, pa se vrnem. Ne? V tem trenutku se v svetu, Evropi na novo mešajo karte. Mi, če ne zadeve zastavili v pravo smer, ne bo dobro. Lahko tudi potem kasneje kaj o tem rečemo. Imamo solidno osnovo, na osnovi katere lahko tudi z vsemi sredstvi, ki so na razpolago, ladjo zapeljemo še hitreje v napredek. Skušamo pa kot vlada narediti nekaj, da že zdaj hitro ukrepamo in sicer skozi dva zakona. Zakon o debirokratizaciji, iz katerega smo nažalost morali umakniti socialno kapico, ne zato, da se z njo ne bi strinjali, ampak ocenjujemo, da v tem trenutku v parlamentu ne bi pripeljali te zgodbe uspešno do konca.
Odloča se pa danes in vsi bi želeli, da prodamo več možganov, da prodamo več dodane vrednosti in manj mišic. Ampak ravno o tem govorimo. Danes v času digitalizacije vse mednarodne firme, ki imajo podjetja v regiji, v Sloveniji, pričenjajo taka delovna mesta seliti iz Slovenije, v Zagreb, Beograd, tudi v Budimpešto. Ne zato, da je tam lepše. Zato, ker lahko tam z enakim denarjem tiste, ki ustvarjajo, ki dodajajo vrednost z razumom in znanjem, plačajo bolje. Mi, če danes primerjamo slovensko zgodbo na področju plač in obdavčitve, vidimo, da smo relativno konkurenčni pri nižjih plačah z vsemi sosedi. Da smo pa popolnoma nekonkurenčni z zelo progresivno obdavčitvijo plač, ki so višje. In potem slišite na terenu ali po Sloveniji demagogijo in tudi to bi rad enkrat pojasnil, ne, da dajemo tistim, želimo dati tistim, ki že tako imajo. Ampak tukaj gre za to, ali bomo Slovenijo prestrukturirali v panoge in dejavnosti, ki bodo imela večjo dodano vrednost, ali bomo ostali na fizičnem delu. Danes bo potem to intelektualno delo opravljeno v Beogradu, digitalno preneseno v Sloveniji, tukaj pa bomo fizično izvajali vse te zadeve. Tukaj gre za pomembne zadeve, o katerih se je strinjam, da lahko pravimo še kako diskusijo na to temo, ampak je treba dati korak naprej v tej smeri. Ta dohodninski zakon je pa zgodba, ki podpira vso to prizadevanje in jaz verjamem, da bomo zmogli moči, da naredimo ta korak naprej. Mi si zaradi rasti bruto družbenega produkta, zaradi prihodkov na davčnem področju lahko privoščimo, da država na nekaterih področjih vzame manj in pri istem strošku za delodajalca delavci dobijo več. Moram reči, da bi pričakoval kvečemu nasprotno diskusijo, da bi ona stran bila proti temu in pač danes je vse čudno, pa moram reči, da je to zadevo treba sprejeti. Ampak v vsakem primeru prizadevali si bomo za to, da ustvarjamo konkurenčno poslovno okolje. Zakaj še enkrat? Slovenija nima drugega motorja kot gospodarstvo. Slovensko gospodarstvo pa 85% vsega, kar naredi, izvozi. Imamo še vodo, pa imamo les. Ampak še to do zdaj nismo dokazali, da znamo dobro uporabljati. Zato moramo podjetniškemu sektorju ustvarjati pogoje, da bo samo še uspešni. Tukaj pridemo spet do neke take čudne diskusije. Vlada podpira grde delodajalce, lastnike. Korektno plačujejo davke. Prizadevamo si, da smo vsi enaki, ampak mi moramo omogočiti, da bomo svojimi možgani in rokami naredili več. Od tega živimo. To generira potem zdravstveni, šolski, vse ostale javne sisteme in hvala Bogu imamo zdaj kondicijo gospodarskega dela tako, da se lahko pogovarjamo, da delamo napredek na vseh teh socialnih področjih. Ja, zdaj sem malo pošalil, ne? Zdaj imamo slovenskega Steve Jobsa, ne? Vete, kdo je to? In ta davčna politika res ni poštena. Ne? On po uradnih podatkih je imel 45.000 evrov plače, dobil pa ven sam 6.000, kot sam pravi. Ne? To je res grozna država, ko tako veliko vzame človeku. Ne? Ampak greva naprej. Povezujete se, mislim, da je to zelo pomembno. Volitve prihajajo 24. april. Zdaj je že kar določen, čeprav še ni razpisan, mislim, da v začetku februarja bo predsednik republike razpisal volitve. Zdaj dogaja se v državnem zboru velik. Ne? Zdaj, že ne vem, če obstaja kakšna stranka v opoziciji, kjer ni kakega bivšega člana vaše stranke noter. Ne? Zdaj vidimo, grejo Golobom, svoje stranke ustanavljajo, LMŠ, praktično so povsod, ampak vi grete svojo pot, se pravi s tem, bom rekel, jedrom, ki je ostalo na pot. Kaj se dogaja? Spovežimo Slovenijo, čakamo vas, ankete vas že zaznavajo. Kje ste? No, mi smo naredili ali pa delamo to, kar smo tudi napovedali. V prvi fazi smo se na nek način skoncentrirali na
to, da prestrukturiramo našo stranko. Mi smo ohranili večino odborov lokalnih, govorim o bivši stranki SMC, o zdajšnji stranki konkretno, se preimenovali in združili stranko GAS. Mi ne govorimo o povezovanju, mi delamo na tem in lahko ta prvi korak tudi pokažemo. Na nadaljevanju smo povedali, da bomo iskali možnost sodelovanja z ostalimi in se kot stranka konkretno, kot liberalni center na nek način ne povezujemo, smo se, oziroma bom povedal, se bomo povezali z ljudskim centrom dveh strank in pa zelenim centrom. Lahko napovem, da bomo naslednji teden, mislim, da v sredo, podpisali krovno pogodbo o skupnem nastopu na volitvah. Še enkrat, liberalni, ljudski in pa zeleni center. Mi želimo pomembno prispevati k temu, da se ta bolestna razdeljenost slovenske družbe na levo in desno, ki je rezultat delovanja politikov, ne ljudi, na nek način preseka, da v obdobju, ki je izredno pomembno za to, da bomo v nekih novih okoliščinah slovenski družbi, gospodarstvo, javnemu sektorju omogočili pogled naprej na način, da bomo povezovali. Mi se bomo potrudili in delamo na tem, da na volitvah ustvarimo čim boljši rezultat. V okviru gibanja Povežemo Slovenijo. Še enkrat, konkretno obe ljudski stranki in pa stranka zelenih Slovenije. Po volitvah se bomo pogovarjali z vsemi, dogovorili pa s tistimi, ki so pripravljeni gledati naprej, ne levo, ne desno, ne nazaj. Ne, z vsemi se ne bote pogovarjali, kaj eni pravijo že vnaprej, da se z vami ne bojo pogovarjali. Mi smo povedali, da smo se pripravljeni pogovarjati, na drugi strani je, da se bo odločila, kaj bo to naredila. Za pogovor ne izključujemo nikogar. To politiko sem zagovarjal prej, jo zagovarjam zdaj in jo bom zagovarjal jutri. Glejte, popolnoma normalno je, da če si izvoljen v parlament naše države, da se po volitvah sedemo skupaj in izmenjamo stališča in poglede vseh strank. Dogovor bo pa s tistimi, ki so pripravljeni na nekih skupnih vsebinskih programskih osnovah delovati v dobro države. In to bomo naredili. Se pravi, Pol, jaz bi raj definiral, imamo ne levo, desno, ne? Ampak mi imamo, lahko rečemo, normalno, nenormalno. Ne? To, da imamo skupino strank, ki se jim celo nove pridružujejo, katerih stališče je tudi ključni programski element, ne bomo sodelovali z Janezom Janšo in s tistimi, ki ga podpirajo. Ne? To ni normalno. Ne? Pa, vsako izključevanje je nenormalno. Jaz moram reči, da osebno tega ne sprejemam in pričakujem in verjamem, da večina Slovencev in Slovenk in Slovencev tega ne sprejema. Danes je leto 2022, potrebno je vse potencijale naroda na osnovi nekih vsebinskih zadev združiti in pogledati v prihodnost. Tudi ko sem se odločal za to skupaj s svojimi kolegi za vstop v to vlado, se nismo odločali na osnovi zgodovine. Čas je, da najdemo teme za prihodnost. Mene zanima, bo ta moj sin pa moja hči videla potencial v tej državi, ali bosta odšla iz nje. Na konc koncev se od zgodovine ne da živeti, lahko jo proučujemo, se o njej pogovarjamo, imamo vsak svoje mnenje, živimo pa danes in glejmo jutri. To ste super povedal, bi že skoraj zaključil dajo, pa ne bom, ker mava še čas. In se mi zdi to zelo pomembno. Te sva že načela, te volitve bodo zelo pomembne. Sicer to se za vsake volitve reče, ne? Ampak se mi zdi, da pa ta polarizacija, pa bom pritrdil vam, ne slovenskega naroda, ampak polarizacija politike, tako močna pa še nikoli ni bila, ne? Se pravi, da so dejansko postavljene barikade in ko bodo šli volivci na volitve, ne, bi bilo lepo, pa rečemo, da bi uspeli vsi mediji doseči to, da bi se
v kampanji, na soočenih pogovarjali o vsebinskih rešitvah. Ne? Ne kdo ima koga rad, kdo ima lepše lase, kdo je nekomu nekaj nekoč rekel, ne? Ampak da se reče, ok, ali podpirate više davke niže, ali podpirate ta ukrep konkreten, kako bomo Slovenijo premaknili naprej, naredili boljšo. Ne? To bi bilo tako ena taka lepa želja, pa da se potem tudi volivci odločijo. Ne? Ja, jaz zaupam, da se bodo volivci prav odločili, ki vedno se prav odločijo. Seveda pa na nas, ki pač tekmujemo za njihovo naklonjenost, da jih v to prepričamo. Ampak se pa strinjam z vami, ne, spremljajoč večino svoje karijere politiko od strani, pa zdaj zadnjih 8 let od znotraj, ne, sem pa prepričan, da so te volitve zelo, zelo pomembne. Jaz bi jih dal kar na nek način obok tistim prvim, ki so bile več strankarske. Zakaj? Zato, ker se danes odločamo o tem, na kak način bomo šli naprej. Z to zgodbo smo prišli do neke točke, ko se bomo morali odločati o pomembnih zadevah. Mi imamo še vedno pomembne državne resurse v državnih rokah. Ne? Mi imamo slovensko državno premoženje razdeljeno v 5 entitet, ki so tako ali drugače upravljene, niti približno pa ne strani vlade. Seveda pa vlada za to odgovarja. Imamo v državnih rokah tako ali drugače preko 11 milijard premoženja, preko 100 podjetij in te volitve in vsa ta previranja so v veliki meri boj za to, kdo bo pač upravljal z nečim, kar ni njegovo, kdo bo prisesan na državne jasli. Jaz verjamem, da pomislek na to, da se bojo te stvari pomalem, pa le korak po korak morali začeti spreminjati, boli in tu vidim to silno mobilizacijo nekaterih, ki si želijo, da se ta zgodba obdrži na obstoječem nivoju. Jaz mislim, da bo boj trd. Mi si bomo prizadevali nastopati v pozitivnem smislu, kazati to, kaj mislimo, kaj bomo naredili. Pričakujem pa, da igramo vsaj kar se tiče nekaterih medijev na sicer domačem igrišču, da bo pa sodnik piskal vsak faul, ko bomo meter do igralca, če po nogometno povem. Ja, zdaj upajmo, neke spremembe so, programski svet RTV, vse nacionalka, bi recimo lahko pričakovali, da bodo soočenja, rečemo temu, normalna, ampak pustimo se presenetiti. Ne? Zdaj, če ostaneva pri teh volitvah, ne, pomembne so, politična napovedovati, kaj se bo zgodil, ne, nihče še ni zmagal, nič se ni, karte so odprte, zdaj le v prihodnjem tednu se bodo, ne vem, prestrukturirali, kako se že temu reče, kdo se bo s kom združil, vi podpisujete, to je že nekaj časa znano, imamo tam zdaj Roberta Goloba, ki zbira ostanke malih strank, od 2 poslanca je že dobil, ne, še kak ga bo verjetno dobil, ne, Jani Möderndorfer še ni prestopil, to nekako lakmusov papir, ne, da je zadeva resna, ne, ampak če pustim šalo ob strani, ko na levi, tudi če zmagajo, ne, vi ste bili zraven, ne, so konflikti kar veliki, ne, že težko prikrivajo, da se nekako ne marajo. Nazadnje smo videli v državnem zboru res spopad epskih razsežnosti, če malo pretiravam, ne, med sabom in levico, ki ni bil nikoli recimo med SDS-om in levico, tako hudo, ne. Oni so skregani, ali oziroma koliko je bilo v koaliciji, kako ste to videli? Jaz lahko rečem, ne, da sem takoj, ko sem postal predsednik takrat stranke SMC, to se mi zdi, da je bilo septembra, oktobra leta 2019, po prvem koalicijskem sestanku sem prišel na sedež stranke in dal nalog, da se začne delati lista za volitve, ker sem pač po svoji oceni ocenil, da se bo ta zgodba hitro zaključila. Tako, da lahko rečem, da sem si tudi
če to povem, leta 2018 prizadeval, da bi bila vlada sestavljena iz manj strank, zato ker je težko usklajevati toliko različnih interesov. Še posebej, če take stranke niso suverene, če so na joystick nekih ozadij. In jaz sem ponosen, da je bila stranka SMC, odkar sem jaz vodil stranka, ki je suverena, to se pravi, da je stranka tista, ki je svoje odločitve kakršnekoli že sprejemala v okviru svojih organov, utrpela zgube, po vojaško povedano hude, vendar smo na nek način ohranili zdravo v prihodnost usmerjeno jedro, na osnovi katerega bomo gradili. Mi smo se trudili in kot stranka in jaz kot gospodarski minister, da smo naredili neko zdravo partnerstvo z gospodarstvom, z organizacijami, ki ga predstavljajo. In tudi na ta račun jaz verjamem, da je bilo teh 10 protikoronskih paketov bolj uspešnih, ker nismo oktroirali teh zakonov, ampak smo velik del tega z vsemi tistimi, ki se jih je to tikalo, tudi dogovorili. Na tak način mislimo delovati naprej. Ja, spoštovani gospod minister, hvala za vaše odgovore, pa želim vam veliko uspeha v prihodnje. Mi se bomo potrudili biti suvereni še naprej in verjamem, da bodo volivke in volivci Slovenije znali prepoznati tiste, ki jim pač predstavljamo zgodbo naprej usmerjeno tako, ki je zavzet v roke in tudi za realizirati. Ja, dragi državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, to je bil minister Zdravko Počivalšek, vam pa želim še lahko noč in spremljajte nas naprej.